Kranj ima ogromno zgodb. Skozi tisočletja in različna obdobja je mesto na skali ponujalo domovanje ponosnim prebivalcem in mnogi so tu pustili izjemen pečat. Kranj pravzaprav imensko pooseblja celo Slovenijo, ki se je včasih imenovala Kranjska. Za vse Slovence se je reklo, da so Kranjci. Tudi Valvazor piše o Kranjcih in to pomeni, da smo Slovenci bili najprej Kranjci, preden smo postali Slovenci. Bi bila se ta dežela lahko imenovala tudi Kranjska. Potem ne bi imeli težav s Slovaško. Bogata zgodovina naselbine se je začela med gorskima rekama, na slikovitem konglomeratnem pomolu nad kanjonom Kokre in Save. Geološke plasti so ustvarile privlačen kotiček na naravno dobro zavarovani legi. Tako je bilo območje mesta obljudeno že v mlajši kameni dobi in je eno najdlje poseljenih območij v naši državi. Najstarejša naselbina v Kranju nastane na tem skrajnem rtu konglomeratnega pomola, se pravi današnji Pungrad, del Cankarjeve ulice in tako naprej. To je obseg te zgodne naselbine iz sredine 5. tisočletja pred Kristusom. To obdobje prinese prvo stalno naselitev na področju jugovzhodnih Alp, Slovenije pa sploh. Takoj po zatonu neolitskega obdobja Kranj pravzaprav zamre do začetka stare železne dobe. Takrat pa naenkrat nastane naselbina, ki je bila večja, kot je pa recimo srednjeveški Kranj. Vsekakor je imel starodavni Kranj zaradi svoje lege pomembno mesto že v starem veku, na kar kažejo povezave z rimskim imperijem, ko je naselbina na skali postala trgovska postojanka. Kmalu po osvojitvi naših krajev, pa Kranj že postane, sedež neke vrste rimskega emporija. To se pravi, Kranj takrat prvič dobi obzidje. Tukaj imamo ravno ostanke tega zgodnje antičnega obzidja. In to je prva faza utrjevanja naselbine. V pozni antiki pa pride do izraza ta geografska determinanta, ki Kranj opredeljuje kot pomembno naselbino vedno, kadar so časi nevarni. To je njegova naravno dobro zavarovana lega. No in v pozni antiki propadajo že vse rimske naselbine v Sloveniji. Emona okrog leta 450, Celea, Petovijo, Neviodunum. Vzcvetejo pa naselbine na naravno dobro zavarovanih lokacijah. Kranj je znova postal središče širše regije, kar je ostal odtlej. O mogočni, strateško pomembni postojanki različnih germanskih plemen priča pozno antično grobišče Zlajha. Neprecenljivi zgodovinski biser predstavljata lamelna oklepa, zaščitno orožje starih vzhodnih kultur, izdelano v bizantinskih delavnicah vojaške opreme. Leta 2005 so odkrili dva oklepa iz pozne antike, iz druge polovice 6. stoletja. Oklepa sta bila ohranjena skoraj v celoti in sta zato še posebej dragocena kot vir podatkov o izgledu teh oklepov. V taki najdbi sprva človek enostavno ne more verjeti, da je res tisto, kar misli, da je. 7 oklepov je znanih tovrstnih v celi Evropi, od tega sta 2 v Kranju. Oklep sestavlja približno 270 lamel, ki so bile z usnjenimi trakovi povezane v 6 nizov. Vojščaka ni oviral pri gibanju, omogočajo je verjetno tudi ježa na konju. Skratka, bil je res uporaben, ne samo paraden kos. Vse 3 najdbe, oba oklepa in Ango, dodatno potrjujeta to, kar smo že dolgo vedeli, da je bilo mesto Karni v pozni antiki izredno pomembno mesto na strateško pomembnem položaju, kjer so bivali predstavniki različnih elit in kjer je imela germanska elita posebno vlogo. Starodavni Kranj je doživel vrhunec s prihodom Slovanov in redki so kraji, kjer je prišlo do mešanja prebivalstva in zlivanja kultur med slovanskimi priseljenci in romaniziranimi staroselci v taki meri kot ravno tu.
Kranj je vendarle eno najbogatejših najdišč. Več slovanskih grobov je bilo odkritih v Kranju kot po celi Sloveniji. Se pravi, mi imamo v 7. in 8. stoletju v Kranju, to kar med obema rekama, otok Staroselcev, ki pa ni edini, ampak tukaj je pač arheološko dokaz, da se zliva, da se je prebivalstvo med sabo pomešalo. Razmisleku o tem, kako se je evropsko mesto razvijalo na prehodu iz pozne antike v zgodnji srednji vek, je najbolje pogledati v bližino glavne cerkve. Staroselsko grobišče ob njej izpostavlja Kranj kot eno najpomembnejših najdišč iz časov selitve narodov. Jaz mislim, da je tukaj res tisto srce Kranja. Zato, ker 2000 leti dejansko imamo to nekako srednji prostor, in okoli cerkve dejansko bilo ogromno pokopališče, ki pa se začenja že zelo zgodaj, domala skoraj da takrat, ko je postavljena prva cerkev, in to je bilo najverjetneje v 6. stoletju. To je eno največjih staroslovanskih grobišč v srednji Evropi. To velikost tega grobišča lahko razlagamo s tem, da je Kranj postal središče večjega območja, in da se začne pokopavati v mestu. To že kaže tudi to, da je Kranj postal dejansko glavno mesto slovanske kneževine Karniole. Imamo praktično pokopavanje okoli cerkve, stoletja na enem istem mestu. In te kosti začnejo potem pobirati in jih spravljajo v posebno stavbo. Tole, to je taka okrogla stavba, osuari, bi rekli kostnica po slovensko. In zdaj imamo tale zid, te kostnice iz 13. stoletja, in to že sodi k kasnejši cerkvi, to je Marijina cerkev. Kranj je od teh izkopavanj dalje neizmerno bogat po arheološkem gradivu. V grobnici sami je bila odkrita med vsemi te gmoto kosti tudi prelep zlat uhanček, izdelek iz 15. stoletja, se tako je datirano, kača, ki žre svoj rep. Slovanska ljudstva so se razširila do osrčja Evrope in Kranj je postal središče kneževine Karniole na ozemlju današnje Gorenjske ter kot tak jedro Slovencev od pozne antike pa vse do 12. stoletja. Na prehodu v srednji vek se je v bližini pojavilo nekaj naselij, s katerimi se je Kranj povezoval v močno srednjeveško mesto na stičišču poti iz vzhoda in zahoda. Kranj je bil res sprva predvsem upravno vojaško središče. Po zaslugi cerkve, pa bi rekel tudi en verski sedež za to širše območje, začela se je pa razvijati tudi, bi rekel, trgovina. Ponavadi se je pa ta tržni prostor oblikoval nekje v bližini cerkve. Skratka, ta cerkev je nekako tudi sovplivala na sam nastanek mesta. Meščane kot nov družbeni sloj zaznamo v 13. stoletju, takrat, ko je Kranj postalo pravo srednjeveško mesto. Kajti tukaj so potekali tedenski in letni sejmi, ki so Kranju dajali poseben pečat. Zaradi strateške lege so morali Kranj v različnih obdobjih zavarovati z obzidji in obrambnimi stolpi. Kdaj je mesto dobilo srednjeveško obzidje, ni znano, a njegova zgodba priča o bogati zgodovini naselbine. Mesto je imelo dvoje mestnih vrat. Glavna so bila pod Roženvensko cerkvijo, zavarovana z dvojnim obzidjem, stolpi in z dvižnim mostom. S svojim zgodnim imenom Kranjburg Kranj izpričuje, da je vendarle bil utrjen. Lahko govorimo recimo o 3 zlatih dobah Kranja. Starejša železna doba, potem drugo zlato obdobje je seveda pozna antika, najpomembnejše pa seveda staroslovansko obdobje. In obzidje nekako spremlja ta najpomembnejša obdobja. To se vidi najbolj na recimo južnem dvorišču gradu Kieselsteina, kjer imamo dobesedno nanizana 3 obzidja, ena na drugim. Zaključi vse skupaj pa nemški bunker iz 2. svetovne vojne. Dolžina celotnega obzidja z 9 obrambnimi stolpi je znašala približno 870 metrov.
Med stolpi iz različnih obdobij je najbolje ohranjen tisti na Pungartu. V njem so bile nekoč mestne ječe, pozneje pa so ga obnovili in ob njem uredili otroško igrišče ter razgledno ploščad nad Sotočjem. Za vse te stolpe je značilna ta renesančna utrdbena tehnika. Te utrdbe niso več tako visoke, kot so bile v srednjem veku, imajo pa izjemno debele stene in je praktično nepremagljivo tudi za artilerijo, ki so jo takrat uporabljali. Tako da Kranj to svojo utrjenost ves čas obdrži in ravno ta skrbno utrjevanje vedno znova kaže na to, da je bil Kranj pomemben. Osrednji del obzidja predstavlja edini kranjski grad. Nepogrešljivi del mestne silhuete, ki odseva večstoletni gradbeni razvoj na utrjenem območju mestnega pomola. Eden najstarejših objektov obrambne arhitekture v mestu je skozi stoletja rasel v dolžino, širino in višino ter pogosto menjaval lastnike. V preteklosti so vsi, ki so prihajali v mesto, prihajali čez Savski most in prostor nad Sotočjem, Save in Kokre je bil v vseh zgodovinskih obdobjih zelo pomemben. Ta prvi stolp je nastal v letu 1256, ko so Ortenburžani dobili v posest ta košček kranjskega ozemlja in jim je bilo dovoljeno, da se zidajo stolp. Tako da potem v 16. stoletju tukaj nastane večji grad po zaslugi Janša Kisla, ki je ta grad kupil. Grad je prezidal, mu dal novo podobo in stvari so se obrnile tako, da mu je vladar celo dovolil, da ga imenuje po sebi. Danes je grad Kizalštajn prenovljen in od leta 2012 je v njem stalna razstava, knjižnica, kavarna 1256, ki nas spominja na tisto pomembno leto 1256, ko najdemo prve začetke našega gradu in ko je bilo mesto Kranj prvič omenjeno kot pravo srednjeveško mesto. Vsako srednjeveško mesto je imelo svoje sakralne objekte. Na temeljih predslovanskega svetišča je nastala cerkev svetega Kancijana, ki spada med kulturno-zgodovinske bisere Kranja kot eden najpomembnejših spomenikov gotskega stavbarstva na Slovenskem. Župna cerkev svetega Kancijana je najpomembnejši arhitekturni spomenik v mestu in pa seveda tudi pomembna priča zgodovine mesta Kranja. Je pa to tudi eno najstarejših cerkva na ozemlju južno od Karavank. Takrat, v drugi polovici 10. stoletja, so začeli graditi novo cerkev, ta je bila že večja, triladijska bazilika, ki je služila namenu do konca 14. stoletja. Takrat so se pa odločili za gradnjo nove cerkve, ki pa je pomembna tudi, v širšem pomenu, saj je bila vzor za dvoransko, cerkveno arhitekturo tudi nekje drugih krajih v Sloveniji. Mesto kranjskega župnika je bilo zelo ugledno. Sprva so pomembno cerkveno središče vodili Italijani, od 14. stoletja dalje pa predvsem Nemci. Župnija je bila bogata in pa velika, zato so nastavljali take duhovnike, ki so že izvirali iz plemiških vrst. Seveda pa je Kranj na podlagi tega tudi marsikaj pridobil. Vemo, recimo v 17. stoletju je imela cerkev 12 oltarjev, pa so v baroku recimo še ravno toliko, danes jih je manj. Žal je vsa ta cerkvena oprema izgubljena, izgubljen je tudi edin, znani ostanek te srednjeveške opreme, to je tako imenovani kranjski oltar. Cerkve so rasle v srednjem veku. Zaradi ponavljajočih se epidemij kuge zgradijo gotsko rebrasto obokano cerkev na Pungartu. Nato na najjužnejšem delu mesta, na konici pomola nad spodnjimi mestnimi vrati, kjer je bilo zatočišče ob požarih in nevarnostih, ob neprestanih turških upadih v 16. stoletju zgradijo še cerkev Roženvenske Matere Božje.
Cerkev na Pungartu je najbrž nastala iz strahu pred novimi epidemijami kuge. Zgrajena je bila v 80. letih 15. stoletja, prav po eni od epidemij kuge v Kranju, ki je bila leta 1466. Kranjčani so se bali kuge tudi konec 18. stoletja, zato so za cerkev na Pungartu naročili tudi eno sliko pri slikarju Johanu Martinu Schmidtu. To je v bistvu najbolj dragoceno slikarsko delo, kar ga premore Kranj. Konec vlade Marije Terezije pride do kužne bolezni, verjetno je bila neka kolera, to je 1789, ogromno ljudi naenkrat umre in oni prinesejo kosti, vržejo v notranjost in porušijo kapelo, zravnajo z tlemi, tako da se spomin na ta dogodek, ki je po mojem moral biti izredno dramatičen za Kranj in za mesto, dejansko pravzaprav izgine iz spomina, ker od tega časa prepovedo pokopavati v samem mestu okrog cerkve, prenesejo pokopališče v današnji Prešernov gaj. Navada v mestih, tudi po vasi je bila, da so najprej pokopavali ljudi okrog cerkve, ampak v mestu je pa to zelo hitro rato problem. V Kranju pa relativno pozno, ko so šele leta 1797 so se odločili, da bojo začeli pokopavati izven mesta. Gaj danes je, kot v bistvu že zdaj lahko začutite, neka oaza. Mišljeno je kot neki prostor, kjer se v bistvu obeleži pomembne meščane, je pa dosti tak spokojen, umirjen kraj, ki v bistvu na en sakralen in profan način naslavlja to večnost, ki se tukaj dogaja. France Prešeren ima v bistvu kar nekaj obeleži tukaj, od nagrobnega spomenika do Dolinarjevega kipa iz 68. leta. Še en velik pesnik je tudi v Kranju, in sicer Simon Jenko. Potem pomembna rodbina za Kranj je bila rodbina Majdičev, on je bil svoj mavzolej. Tale spomenik Francetu Prešernu obeleži, tukaj je nastalo leta 1852. Prvotni prostor pokopa je bil tam, ob zidu, kjer je tudi obeležje njegovo. Vmes med v bistvu prvotnim mestom pokopa in tem spomenikom je tudi nagrobno obeležje Ernestine Jelovšek, njegove hčere, ki je bila naknadno pokopana v Kranju, ker se je pač želela ležati ob svojem očetu. Staro mestno jedro je zaradi svojih znamenitosti zaščiteno kot kulturni spomenik. V ospredju je nedvomno mestna hiša, ki je z dvorano nekdanjega renesančnega plemiškega dvorca eden najpomembnejših arhitekturnih spomenikov tistega časa na Slovenskem. Zanimivo je, da si pod pojmom mestna hiša danes dejansko moramo predstavljati dve stavbi, ki so jih v obdobju med drugo svetovno vojno povezali v eno. Ena je manjša stavba, to je bila res prvotna mestna hiša, zgrajena na začetku 16. stoletja. Ta stavba ima v pritličju dvoladijsko dvorano, ki je služila tudi za shranjevanje blaga trgovcem, ki so prišli iz drugih krajev. Tesno v njej pa je bil plemiški dvorec, ta je bil zgrajen v začetku 17. stoletja, po prvi svetovni vojni pa ga je pridobila kranjska občina in ga res spremenila, povezala z prvotno mestno hišo v enotno stavbo. Kranj je uspešno kljuboval tegobam srednjega veka in se postopoma razvijal v močno mesto na celotnem prostoru pomola med Kokro in Savo. Mesto krasijo čudovito oblikovane hiše. Med znamenitimi v starem mestnem jedru je mitničarska hiša iz leta 1527 z bogato razčlenjenim pročeljem ter kovinskim izveskom, ena najzanimivejših gotskih stavb v mestu. Hiša je dobila ime zato, ker je v njej sredine 17. stoletja dalje prebival mestni mitničar, ki je pobiral mitnino pri zgornjih in pri spodnjih mestnih vratih.
Je pa hiša z nadstropnim pomolom, skratka z prvim nadstropjem, ki je nekoliko večje kot pa pritličje. Prvi nadstropje so bili običajno stanovanjski prostori, na ta način so pač pridobili nekoliko več prostora zase, v pritličju pa pač morda obrtniška dejavnost. Značilen primer elitne bogate meščanske hiše iz srednjeveškega obdobja, ki se je skozi stoletja dograjevala in povzemala umetnostne sloge, je Pavšlarjeva hiša. Na osrednjem mestu glavnega trga izpričuje imenitnost svojih nekdanjih lastnikov. Hiša je nastala konca 13. in 14. stoletja. Posebnost te hiše je zagotovo arkadno dvorišče in pa stopnišče. Čeprav je stavba doživela konec 80. in 90. let številne prizidave, so opečnata tla, lesen strop in številni oboki in portali ostali nedotaknjeni. Posebna znamenitost te hiše je pročelje, kjer je naslikan Florian in pa notranjost. Freske naj bi nekje nastale v 17. in 18. stoletju in pomenijo še dodatno vrednost tej meščanski hiši. V renesančni hiši domuje galerija Prešernovih nagrajencev za likovno umetnost, stalno zbirko del žlahtnih umetnikov, ki so prejeli najvišjo državno nagrado. V zbirki, ki jo gradimo v Kranju ob razstavljanju teh nagrajencev, je preko 85 umetnikov in preko 850 del že v stalni zbirki. Če je bila Pavšlarjeva hiša v vsej svoji zgodovini namenjena predvsem trgovcem in trgovini, delno tudi skladiščenju v teh spodnjih prostorih, neko svojo tradicijo s skladiščenjem umetnin nadaljuje tudi v sedanjem času. V živem mestnem jedru je znana Lajerjeva hiša, ki je po obnovi začrtala Tomšičevo ulico kot kulturno središče starega mesta z raznovrstnim umetniškim programom za domače obiskovalce in turiste, ter oživila tudi nekdanji 6. stolp obzidja. Prednji je bil zgrajen stolp na Škrlovcu, je bil to en prijeten kotiček s klopco in drevesom, predvsem pa s prelepim razgledom. In zdaj je namesto orožarskega stolpa stolp napolnjen s kulturo, se pravi z gledališčem. Če rečemo, da je kultura orožje, potem je namembnost koreko čista. Na področju kulture smo najbolj močni, recimo v glasbenem smislu, organiziramo veliko koncertov, v stolpu Škrlovec in pa na terasi Lajerjeve hiše, organiziramo tudi velike delavnice, izobraževanj in takih zadev, upravljamo 3 galerije, nekako prihajajo različni umetniki, slikarji, ilustratorji, intermedijska umetnost in tako naprej. Nekatere gostimo tudi v rezidencah, ki jih imamo v drugem nadstropju hiše. Recimo en dober primer je tale poslikava, gre za 23 velikanov in velikank v bistvu slovenske narodne identitete. Leopold Lajer velja za enega najpomembnejših predstavnikov poznobaročnega slikarstva na Slovenskem. Vodil je zelo uspešno družinsko slikarsko delavnico, pomagala sta mu tudi 2 brata, slikar je bil že oče in pa stari oče, ampak v Lajerjem času je pa ta delavnica dobesedno cvetela. Bil pa je tudi eden prvih slikarjev, ki je dejansko res začel, ni slikal samo za cerkvene naročnike, plemiških naročnikov tukaj le skoraj da ni bilo, ampak je začel slikati tudi za meščane, pa tudi za bogatejše kmete. No, Lajer je slovel kot izredno spreten, uren slikar, se je ohranila anekdota, da je bil sposoben eno sliko, manjšo sliko, morda portret, recimo eno postajo križevega pota, naslikati kar v enem dnevu. Verjetno njegova najbolj znana umetnina je podoba Matere Božje, tudi Brezjanska Marija, ki je zaradi verskega turizma domnevno najbolj znana slovenska slika. Povod za njen nastanek pa je zavit v skrivnost. Zmanjšala so se naročila in ker sta bila dobra slikarja, sta v kleti v tej hiši ponarejala denar in so jo zaprli. Žal je Valentin tam umrl, Leopold se je pa zaobljubil, da bo naslikal Marijo na Brezjah in iz te zgodbe je v bistvu nastala Marija z Jezusom, najbolj znana milostna podoba v Sloveniji. V Lajerjevi hiši ima urejeno spominsko sobo izumitelj fotografije na steklo Janez Puhar. Njegovo delo je revolucionarno vplivalo na razvoj celotne stroke. Nekateri njegovi posnetki pa sodijo med edinstvene primere začetkov moderne fotografije. On spada v čas, ko na tem področju vre. Fenomen je v tem, da je on
povsem na svojevrsten, na svojeglav način prišel do fotografskega zapisa, kakršen je bil povsem drugačen od drugih. Črpa seveda iz znanja, ki si ga je sam nabral, iz fizike, iz kemije, iz optike in tako naprej. Vzame žveplo, vzame živo srebro, brom, jod, alkohol. Prej je šlo za ure, pa potem za dolge minute. Puhar skrajša na 15 sekund, kar mu omogoča delati avtoportrete in portrete. In te fotografije so še danes odlično ohranjene. Malo je zamujal s patentom in glavna priznanja so pravzaprav prišla šele tam 9 let po izumu. Pa potem 52. leta glavno priznanje na Akademiji v Parizu, kjer postane tudi častni član. V bistvu so vsi glavni časopisi in resne revije tistega časa potem objavljali dosežke njegovih eksperimentov na področju fotografije. Kranj so zaznamovali tudi številni drugi Slovenci, ki so s svojim delovanjem dodajali kamenčke v mozaik gospodarskega in političnega razvoja mesta. Velik pomen je imel poslanec deželnega zbora, ki je stopil v sam vrh slovenskega narodnega prebojenja kot oče naroda. Dr. Blajvajs je bil vsestranski, bil je veterinar, porodničar, svetovalec za kmetijstvo in seveda bil je pobudnik taborov na Slovenskem in čitalnic. Sicer je bil nazorsko drugačnega mnenja kot dr. France Prešeren, vendar mu je prav Blajvajs v svojih kmetijskih in rokodelskih novicah prvi objavil njegovo Zdravljico. Največji slovenski pesnik je zadnji 2 leti in pol svojega življenja preživel v Kranju. Zato je mesto postalo varuh Prešernove dediščine. Njegovi verzi so postali himna. Njegov bronast kip stoji pred Prešernovim gledališčem. Njegovo ime v Kranju nosijo tudi Akademski pevski zbor, osnovna šola ter seveda spominski park Prešernov gaj in Prešernova hiša na Prešernovi ulici. Ko je Prešern prišel v Kranj, je bila ta hiša v lasti trgovca Franca Majerja. V pritličju je bila gostilna. V tem prvem nadstropju je bilo pa stanovanje in pisarna. Lahko rečemo, da je šel Prešeren iz svoje sobe v službo pod isto streho. Ta Prešernova hiša je danes in spodnji del in prvo nadstropje je kompletno posvečeno tem razstavni dejavnosti. Drugače pa sam muzej hrani kar lepo število dokumentov in nekako prikazuje to zgodbo teh 2 let in nakazuje tudi te glavne pomembne dogodke v njegovem življenju. Tako ustvarjalnem, zasebnem, ga prikazuje kot pesnika, kot človeka in tudi kot pravnika. V bistvu se začne že z rojstno knjigo, njegovim opisom in potem ta zgodba se potem tudi konča z to mrtvaško knjigo. Vmes je pa ena taka luštna ilustracija njegovega življenja, vključno s portreti Primčeve Julije, recimo. Njegova soba je polna originalnega pohištva. Posla je zelo ozka in kratka. Zdaj, za Prešerna se točno ve, koliko je bil velik, ampak sam je v neki pesmi namignil, da meri čevljev 5, palcev 5. Tudi pohištvo v njegovi delovni pisarni je originalno. In recimo en zanimiv poudarek je tudi stenska ura iz vrbe. Skratka vse. Še celo mrliški prt, na katerem je v tej posli umrl, vam lahko pokažemo. V 19. stoletju je v Kranju zavrelo kulturno in akademsko življenje. Velik doprinos k razmahu dogajanja v mestu so imele šole, ki so bile tu prisotne razmeroma zgodaj za slovenski prostor. Še v 19. stoletju so bila tukaj polja in vrtovi Kranjčanov. Potem pa so v želji olepšati mesto 1887 uredili park Zvezda. 10 let kasneje pa so potem na tem zahodnem delu zgradili gimnazijsko poslopje. Predvsem je bilo to za mesto dobitek, ker so prišli sem gimnazijski profesorji in pa zaslužek od dijakov, seveda. Stanovanje, hrana.
Marsikakšna meščanska družina se je preživela z dijaki. Za mesto je bil dolga leta velik problem pomanjkanje pitne vode. Šele 34 metrov visok vodovodni stolp z zbiralnikom vode je zagotovil zadosten pritisk v vodovodu. Objekt po zapisih v takratnem časniku Gorenjec spada k najveličastnejšim vodovodnim zgradbam vse Avstrije. Vodni stolp še danes služi svojemu namenu in je pomemben kulturni spomenik. Ne glede na to, da je med dvema rekama, so te reke težko dostopne. Tako da že Valvazor piše, da je v mestu več vina kot pa vode. Ker so morali iz Kokra ali iz Save nositi na glavah vodo v mesto. Dokler seveda niso izkopali prvih vodnjakov, ki so pa seveda podvig zase, ker to so vodnjaki skozi skalno osnovo 35 metrov globoki. Nekaj teh smo našli pri izkopavanju v samem mestu. Po vsem trudu je dejansko šele tehnična rešitev, ki je bila takrat v konec 19. začetku 20. stoletja pravzaprav povsod že zelo aktualna, zgraditi vodovod, se pravi po ceveh pripeljati vodo iz nekega neoporečnega, zadosti močnega vira v mesto, rešila ta problem. 1911. je bil odprt vodovodni stolp, ki so ga zgradili zaradi padca, da je voda res prišla v vsako gospodinjstvo, da je imela dosti moči. In tako se je zgodba pravzaprav skoraj zaključila. Kranjčani so lahko odprli pipo in dobili vodo. Kranj se je deloma izognil prvi svetovni vojni in v 20 letih 20. stoletja dočakal nesluten razvoj gospodarstva, kar je bistveno spremenilo razmere v mestu. V začetnem obdobju je bila najbolj razvita tekstilna industrija ob Savi, za katero je bila do neke mere odgovorna ravno vojna. Vedeti moramo, da skoraj do sem segala Soška fronta in mnogo teh vojakov, predvsem čeških vojakov, je bilo tudi na tej Soški fronti in videli so, da so to izjemno lepi kraji. Češki tekstilni podjetniki so iskali nove trge, nove priložnosti za gradnjo tovarn. Izbrano je bilo nekdaj prazno zemljišče, ob Gašteju je bila že železniška postaja, Kranj je imel dobro preskrbo z vodo, okolici je bilo veliko delavcev, ki bi se lahko zaposlili v tovarnah in tako so tem češkim podjetnikom predlagali, naj pridejo v Kranj. Ko so se začeli pogovarjati, so postavili dva pogoja. Da hočejo dobiti poceni zemljišče in drugič, da hočejo imeti dovolj električne energije. No, tukaj za mano je Majdičev mlin, lahko bi rekel velemlin, in Majdičevi so zelo hitro videli to potrebo in spremenili mlin v proizvodnjo električne energije. Prav prva tekstilna tovarna, ki je bila zgrajena, je bila tovarna Jugočeška. To takoj spodaj za nami so v bistvu še stavbe, ki so bile zgrajene v letih 1923-24, ko je tovarna začela z delom. V naslednjih letih se je pa tem tovarnam pridružilo še več obratov, naprimer 2 leti kasneje Intex, nato na Gorenji Savi Jugobruna in seveda še veliko manjših obratov, tovarn, domačinov. Tukaj je bil pravzaprav prazen prostor z ugodnimi pogoji. Pomembno je pa tudi to, da so imeli natančno preštudiran, da je v Kranju dober kader in takrat se je pravzaprav nehala revščina na tem predelu. Kranj je kar naenkrat postal pomembno gospodarsko, industrijsko središče, kar pred Prvo svetovno vojno ne moremo govoriti. V bistvu je bilo drugi najpomembnejši center tekstilne industrije v Sloveniji oziroma v celotni kraljevini Jugoslaviji. Tukaj je seveda priteklo ogromno tujega kapitala, kar so seveda tudi kranjski občinski možje s pridom izkoristili. Začele so se velike gradnje infrastrukture, olepšave mesta, tako da je v obdobju med obema svetovnima vojnama Kranj bistveno spremenil svojo podobo. To obdobje pred drugo svetovno vojno, ko se je tako poživilo gospodarstvo, je imelo za posledico, da v Kranju od gimnazije pa tja do Pungrata ni imelo hiše, kjer ne bi bilo lokala ali delavnice. Bilo je 8 pekarn, bilo je 10 mesarij v Kranju, 32 trgovin z mešanim blagom, bilo je 10 frizerjev, 11 trgovin, v katerih ste lahko kupili blago,
Mislim, da vsak, ki pride danes v Kranj, kupiti karkoli, pa ima na voljo nekaj trgovin, se bo ob tem podatku zgrozil. Kranj je zaživel. Ulice so bile polne prometa. Gradili so se hoteli, krepila sta se delavski in meščanski razred, razvijala se je nova infrastruktura. Največja pridobitev je bil Narodni dom, zgrajen s samoprispevki meščanov v osrčju novega središča Kranja. V tem Narodnem domu je imela svoje prostore Narodna čitalnica, se pravi, bila to gledališka dvorana, primerna tudi za plese, je bila sokolska telovadnica, knjižnica. Sam ta park Zvezda je dobil 1926. leta kip kralju Petru Zedinitelju. Katoliški del je imel pa svoj del pri cerkvi, to je bil pa ljudski dom. In mesto je ogromno pridobilo, ko so se kosali, kdo bo pripravil lepše gledališke predstave, lepše mjuzikle. Je bilo polno življenja. S svojimi arhitekturnimi mojstrovinami je svetovno znani arhitekt Jože Plečnik dal neizbrisen pečat tudi Kranju. Plečnik ima v Kranju troje del. Eno je tako imenovana Beškova vila. V Kranju sta pa še dve pozni Plečnikovi deli. Eno so arkade pred Prešernovim gledališčem, drugo je pa ureditev tega rožnovenskega klanca, ki se ga je Plečnik zamislil kot en tak slikovit vedutni poudarek za te obiskovalce, ki prihajajo v Kranj iz spodnjesavske strani po poti, v kateri so nekdaj vodila veliko pot v Kranj skozi tako imenovana spodnja mestna vrata. Na eni strani je vodnjak, pretočni vodnjak s 4 bazeni, seveda iz marmorja, z obeliskom, ki stopa v dialog z zvonikom kranjske župne cerkve. Na drugi strani je pa ta arkadna pregraja. Gre za neko arhitekturo, ki ni nasilna do starejšega mestnega ambienta, ampak je seveda značilno plečnikovska. Med vplivne snovalce mesta sodi tudi Josip Slavec. Stavbenik je ustanovil eno največjih gradbenih podjetij s sedežem v njegovi hiši, kjer danes domuje Ljudska univerza. Podjetnik je uredil vrh Jelenovega klanca z izgradnjo hotela Jelen in Andrašičeve hiše, ki je postala osrednja stavba podjetja Merkur, ter Adamičeve hiše na Maistrovem trgu. Njegova zapuščina v mestu je izjemno bogata. Slavec je bil prepoznan kot izjemen strokovnjak na svojem področju. Njegove stavbe so bile trdne, čvrste, verjel je v stroko, verjel je v kakovost, verjel je v dobro delo, imel je prvi buldožer na Balkanu in je s tem tudi se pokazal za zelo sodobnega gradbenika. Koliko drznosti, poguma in znanja je imel v sebi, kaže največji most, ki je bil zgrajen na Slovenskem med obima svetovnima vojnama. To je 150 metrov dolg železniški most v Zidanem mostu, ki ga je zgradil pri 29 letih. V času med obima svetovnima vojnama je med kranjskimi objekti verjetno najvidnejši hotel Stara pošta, ki svojo lepoto ohranja še danes, in Gaštijski klanec, ljudje pa tudi zelo poznajo Slavca po kranjskih rovih. 43. leta kapitulira Italija, septembra, in od takrat naprej so zavezniki imeli možnost hoditi bombardirati severo-vzhodne cilje v Nemčiji, ki jih prej z Anglije niso dosegli. In glavni koridor, čez katerega so leteli, je bil prav Kranj. Tako da 44. leta, februarja, se je začela gradnja, vsega skupaj je bilo 130 delavcev, ne bi v samo 6 tednih končali 1300 metrov dolg rov. V glavnem so tekali v zaklonišče Nemci. Nemci, kakor vemo, so vedno vsa mesta, ki so okupirali, so potem naseljevali svoje ljudi iz drugih nemških mest in tako naprej. In velikih je bilo tudi takih, ki so prišli iz mest, ki so že bila kdaj bombardirana. Ni pa parla niti ena sama bomba prav na Kranj ali pa na kakšno hišo ali pa karkoli, tako da tle smo se zmazali. Vojne so Kranj spreminjale, V drugi svetovni vojni so Nemci, ko so prišli, pravzaprav Kranj naredili za Krajnburg in tako tudi preimenovali ulice in trge. Se pravi, mestni trg je postal Hitlerplatz,
Prešernova ulica, Schillerstraße in v tem smislu naprej. Nemci so v tem svojem obdobju izjemno veliko gradili in tako je nastalo tudi to občinsko poslopje, ker nikamor drugam niso mogli namestiti svoje obširne administracije. In potem so od tu vodili celotno upravo Gorenjske. Z okupacijo so vse tovarne, ki so imele proizvodnjo pomembno za vojaške potrebe, prišle pod vojaško upravo. Tukaj je najbolj zgleden primer jugočeške tekstilne tovarne, kjer so Nemci zamenjali vse stroje, delavce prekvalificirali in začeli z izdelavo delov za letala. To je bila pravzaprav osnova, da smo lahko leta 1945 začeli s fino mehaniko z začetkom Iskre. In Iskra pa tovarna Sava sta bili tisti zagonski industriji, panogi in to je dalo Kranju nov pečat novega industrijskega zagona. Predelovanje kavčuka v tovarni gumijevih izdelkov Sava v Kranju je velike važnosti za našo obnovo. Kranju je svetovna vojna spet prinesla polet, saj je ponudila izzive in priložnosti za razvoj novih industrijskih panog. Darnik Janez Gartner vlaga dušo v plašč kolesa. Ker je bil Kranj že pred vojno tako pomembno središče, se je tukaj nadaljeval industrijski razvoj. Tako je na primer v nekdanji vojni strojni tovarni začela delovati tovarna strojnih delov Iskra, ki se je seveda pa kasneje preusmerila v elektroindustrijo. Nadaljevala je tovarna gume Semperit oziroma sedaj na novo preimenovana Sava. Tekstilne tovarne so nekoliko preorganizirali, vendar so v večini obratih nadaljevali proizvodnjo, jo še razširili. Vsekakor pa lahko rečemo, da je bila v 50. in 60. letih Kranj spadal med najpomembnejša industrijska oziroma gospodarska mesta v takratni Jugoslaviji. Obdobje razcveta je zaznamovala tudi ureditev novega mestnega središča, ki ga je oblikoval arhitekt Edvard Ravnikar. Med pomembnejše snovalce mesta sodi tudi osrednji predstavnik slovenskega kiparstva 20. stoletja. Lojze Dolinar je zadnje veliko spomeniško delo postavil na Trgu revolucije, ki ga je redno obiskoval tudi prvi mož federacije. Občina mu je dala hišo oziroma domovanje z manjšim ateljejem. Dolinar pa je naredil v prvi polovici 60. let preteklega stoletja te kipe za kranjski spomenik revolucije. Gre za kip revolucije, za skupino delavska stavka in pa za partizanski motiv napad na bunker in pa za relief, ki se imenuje partizanski upor. Takrat smo bili otroci zelo veseli, ker smo šli iz šole, pouka ni bilo za nekaj ur in smo čakali Tita vsakič, ko je šel na Brdo ali z Brda, da smo mu mahali na poti na železniško postajo. Takrat je prišel v mesto, šel v mestno slaščičarno, kjer so bili na voljo tudi časopisi, se usedel, spil kavo, prebral časopise, no potem so ga pa že njegovi varnostniki našli. Arhitekt Edvard Ravnikar, to je en pomembnih predstavnikov sodobne slovenske arhitekture od sredine 20. stoletja, je izdelal kar več arhitekturnih rešitev za Kranj. Najprej seveda novo avlo oziroma prizidek k stavbi današnje kranjske občine. Podobno velja tudi za veleblagovnico Globus. Ta veleblagovnica je bila za nas otroke tako nekaj fantastičnega, ker so se vrata kar sama odpirala, so bila električna, to smo prej videli v znanstveno-fantastičnih filmih in potem je bilo pa to kar v Kranju. V času Jugoslavije se je Kranj najbolj razširil in naselil. Stalno in intenzivno priseljevanje je potekalo od 50. let prejšnjega stoletja, saj tu nikoli ni manjkalo delovnih mest. Na obrobju so začela nastajati nova naselja, kot zadnja Planina, danes najbolj gosto poseljeno območje pri nas, do katerega je vodil tedaj najširši most v Sloveniji. To pa še zdaleč ni bil edini most v Kranju.
Pred drugo svetovno vojno so imeli pa drugo idejo, ne? In takrat so zgradili lesen most v enem loku. Slavili so ga, da je odličen primerek, enkraten primerek v Evropi lesenega ločnega mostu. Se pravi, ni imel nobenih stebrov. Od enega do drugega brega je bil en lok. Imel je tudi streho, ampak žal se je začel že po parih letih nagibati, tako da so ga zaprli za promet v začetku druge svetovne vojne in je komaj nekako bil uporaben še do let po 1960, ko so zgradili nov most. Industrija je v bistvu spremenila Kranj tako v urbanističnem kot v socialnem, demografskem smislu. Tako hiter razvoj industrije ni mogel več dohajati tega počasnega pritoka za sam razvoj tovarn, tako da je v 60. in 70. letih bilo nujno potrebno, da so začeli prihajati delavci iz drugih delov Jugoslavije. Ta ekspanzija je bila do leta 1975 tako huda, da je primanjkovalo stanovanj. Tako da je pravzaprav odločitev za to, bom rekel, res organizirano, kompleksno gradnjo planine bila izjemno pomembna. Prav zaradi tega je za izgradnjo tega mostu se pokazala tolikšna potreba, da je tako rekoč ob odprtju tega mostu leta 1981 prišlo na otvoritev preko 10.000 ljudi, ki so videli izredno pomembno prvo nivojsko povezavo čez kanjon Save, bom rekel, spalnega dela Kranja z industrijskim delom Kranja. Vodilno vlogo pri razvoju regije so imela visokotehnološka podjetja. Med produkti ima posebno mesto Iskrin telefon Fittipaldi, zagotovo predmet, ki je iz kranjskih tovarn prodrl najglobje po vsem svetu. Pomemben del njihove proizvodnje so bili telefoni od 60. let, z letom 1979 pa dajo na trg ta prepoznavni ETA 80 oziroma Fittipaldi, ki so ga nato na svetovnih trgih več kot 13-krat prekopirali. Ravno ta razvojna usmerjenost je omogočila, da so lahko k nam pripeljali nove tehnologije. Tako imamo na primer čevljarska panoga z Planiko, ki je tudi zelo dobro sodelovala s podjetjem Adidas. Potem so tudi tekstilna podjetja, tudi kemična panoga z Ekotermom je bila uspešna. Industrija je bila, lahko rečemo, nosilka razvoja celotnega mesta in njegovih prebivalcev. Kranj je imel pač ta potencial, bom rekel, dobrega delavstva, ki je omogočil, da je ta nova panoga elektro in pa kemijske industrije tako hitro in tako kvalitetno lahko napredoval. Tukaj so bili popolnoma novi koncepti, novi razvoji, novi produkti in to je dajalo v Kranju tisto dodano vrednost. Mesto Kranj ima bogato športno tradicijo, saj je v svet poslalo kopico vrhunskih športnikov, tudi dobitnike odličij na največjih športnih tekmovanjih. Leta 1980 na olimpijskih igrah v Moskvi je bilo 11 športnikov iz Kranja. In to kaže, da je pravzaprav res Kranj v tistih časih zelo živel z športom. Tako kot ostali junaki športni iz tistega časa, sva midva z bratom seveda v povratku z teh največjih tekem doživela res buren sprejem. Ljudje so se zbrali ponavadi pred občino, kamorkoli si prišel, so te ljudje spoznali, so te ljudje pozdravljali, čestitali, trepljali. Kranj še vedno živi za šport. Mesto ima športni park z nogometnim igriščem, notranji in zunanji bazen, teniška in košarkarska igrišča. Naslednjih je preigraval naš prvi igralec v ligi NBA. Pred mano je bilo že par vrhunskih košarkašev, od Romana Horvata do Gregorja Fučka, ki so po teh igriščih gor rasli, ampak nismo šli s tem namenom, da bi ratali neki profesionalni košarkaši, ampak nam je bil to del druženja. Smo bili pa, mogoče tudi to, da je Kranj malo manjši, da se skoraj vse dogaja ali z biciklom ali pa peš, da hodiš, še tudi malo k temu pripomore, da smo malo manj leni, bolj športni in iz tega malo ta naša trma kranjska, tako da najlepši tisti čisti otroški športni spomini so mi prav tukaj v Kranju. Ta igrišče je bil ta glavni igrišče, kje so bili stari mački, ali pa rečemo tisti ta hudi košarkaši. Najprej smo mogli priti po stranskih igriščih, čez tako imenovane kvalifikacije, pol, ko si bil že dosti dober, si prišel na tisti igrišče.
si bil pa res dober, si pa prišel na tega. Če si bil pa res dober, se pa na tem igrišču tudi vsaj 1,5 ure zadržal. Takrat si bil pa že kar hud. Tudi v očeh punc so dostikrat tukaj spremljali. Je pa res, da je bilo takrat vse bolj pomešano. Ni bilo še teh ograj, ki zdaj vse sicer lepo ločen, vse bolj po regalcah, ampak če bo prvič meni je bilo takrat še malo bolj všeč. Mesto na severu obdajajo Kamniško-Savinjske Alpe s Storžičem. Zaradi okolice gora smo imeli vselej odlične alpiniste. V Guinnessovi knjigi rekordov sta kot prva zakonca na najvišji gori sveta zapisana Kranjčana. Ugotovitev, da sva prva zakonca na Everestu, je prišla pravzaprav šele kasneje, ko sva midva bila že dol in so ugotovili to pravzaprav v samem Katmanduju. Ko so pa tudi tujci izvedeli, da sva prva zakonca na Everestu, so pa začeli masovno prihajati novinarji iz celega sveta v najin hotel, kar vrsta je bila tam spodaj. Še enkrat se je dokazalo, da privlači ljudi, da si nekje pač prvi. Jaz mislim, da je panorama Kranja s Kamniškimi Alpami zadaj eden od razlogov, zakaj sem začel hribe sploh hoditi in pletati. Ker me je že kot otroka vedno zanimalo, kako te gore od blizu izgledajo. Ko sem bil še otrok, sem rekel, ko bom pa velik, bom pa sigurno šel pogledati. Pa sem šel. Meni je pa Kranj že od malega tako fascinantno mesto, zato ker leži na skali in ko smo hodili tja do Pungarta, pa pogledali dol, so bile to pečine, nekaj, kar je bilo pač treba pogledati od spodaj gor in od zgoraj dol. In to me je vedno privlačilo, mogoče pa bil to vzrok, da sem začela plezati, predvsem pa ta ambient, ta Storžič. Okolica poleg raznovrstnih možnosti za sprehode in kolesarjenje ponuja bližnja smučišča. Hkrati je Kranj eno redkih mest s skakalnico, ki z reflektorji omogoča nočne treninge. Rekorda držita dva svetovna prvaka. Zimskega Peter Prevc s 119 metri, poletnega pa domačin Robert Kranjec s pol metra krajšo daljavo. Ti rekordi meni kaj dosti tako ne pomenijo. Je pa ker mi pa tako, pač, da sem pri 118 pa pol telemark naredil. To pa je nekaj. Takrat smo praktično skakali na vsake 10 dni v tujini, ker pač ni bilo primernih skakalnic. Zdaj pa v bistvu med tem obdobja, po tekmi, če ti ne gre, lahko tukaj v miru treniraš, nisi ti treba voziti. Nisi toliko na poti, kakor čez mojega stališča pogledam, jaz lahko polet prijem s kolesom praktično na skakalnico, ruzek dam na rame, prijem samo odskačem in grem domov. Z tega stališča je to velik plus. Bauheng je sodobna smučarska skakalnica z ledeno smučino, kjer redno potekajo tekme državnega prvenstva, celinskega pokala ter poletne velike nagrade. Prizorišče svetovnega mladinskega prvenstva pa bi lahko kmalu gostilo tudi tekme svetovnega pokala, a ključno ostaja predvsem delo z mladimi. Plan za to skakalnico je bil že 20-30 let nazaj. Pa se pa v bistvu začelo to odvijati, ker smo mi takrat dobili pač olimpijsko medaljo in na podlagi pač tega se je to še malo potencirali in vse jaz sem bil izjemno vesel. Sploh, ker je glih prav velika, tudi za te mlajše, ki prihajajo na 120-metrsko in kar je najbolj pomembno, da imaš pač en zaledje v zadnjih, se pa razvijajo, je to največji plus, ker v Kranju te otroci so tukaj, se veliko hitreje usmerijo v smučarske skoke, kakor pa recimo v sam smučanje, ker je skakalnica je pred nosom, smučišče pa nisem. Odličen objekt, oziroma objekta, ker je in zimski in letni, sta naredila svoje. Seveda je pa nujni pogoj to, da otroci prihajajo na bazen, zato da lahko potem v neki populaciji, čist po normalni distribuciji, po Gaussovi krivulji, prideš potem od 100 recimo otrok, ki se vključijo v plavanje, da mogoče dobiš enega ali pa dva šampiona. Veliko se je spremenilo v zadnjih letih. S samostojno Slovenijo je Kranj dobil nov pomen kot središče Gorenjske ter sedež mestne občine. Konec gospodarskega razmaha je sicer oslabil položaj elektronske in gumarske industrije, a v času turističnega preporoda vabimo obiskovalce kot center gorenjskega bisera.
Kranj danes ni več industrijsko mesto. V resnici smo zimsko športno turistično središče. Mogoče so kakšne stvari za Kranjčane relativno daleč, ampak če pogledamo iz evropskega ali pa iz svetovnega vidika, tako ko gledajo turisti, je pa v resnici vse to takoj zraven. Čudovitost dojameš šele, ko zapustiš. Vrednost tega, odkoder si, zveš šele, ko greš po svetu, ko potuješ in ko naenkrat opaziš, da si sredi raja, je tam, odkoder prihajaš, da je to zelena dežela z mestom, ki je obdan z ogrlico gora v lepem kraju. In tudi, kakor se vam zdi včasih to čudno, zelo v redu ljudmi. Verjamem, da je ne samo za Kranj, ampak za celo Slovenijo turizem ena taka trajnostna razvojna priložnost. Samo središče Kranja je tisto, ki ponuja kulturo. Takoj, ko pridemo ven iz Kranja, smo pa že v naravi. In v naravi imamo pa možnosti za kolesarjenje, za pohodništvo, za plavanje, za smučanje, za cel kup aktivnosti v naravi. In na drugi strani tudi znotraj Kranja, v bistvu skozi Kranj tečeta dve reki, ki prinašata naravo v samo središče mesta. Mislim, to so lepi pogledi, ki zastane dih. Jaz sem tukaj imel že veliko gostov iz tujine in vsi tle obmolknejo, ne? In potem jim še povem malo o zgodovini tega kraja. So navdušeni, ker tukaj se vidi do Ljubljane, do glavnega mesta. In pa ta čudovit pogled na Šmarno goro, ko tukaj izgledate kot dva čudovita joška. V zadnjih letih se je razvila tudi pestra ponudba butičnih trgovinic v centru mesta. Domačini se še vedno ukvarjajo z različnimi obrtmi in izdelke prodajajo na sejmih, v trgovinah ali v svojih delavnicah. Ljudska umetnost se je skozi stoletja preobrazila v sodobno oblikovanje. Tako imamo v mestu kopico uspešnih mladih ustvarjalcev. Ja, meni je kdaj fajn, ko iz kakšnih omar pol od babic recimo privlečemo kakšne te stare materiale, še z tekstilindusa dol, pa je zabavan kdaj kaj narediti tudi iz tega. Zelo je pomemben ta unikatnost samega izdelka. Pri meni recimo se ta razlika vidi že pri mojih teh ilustracijah, ki jih poj dam kot sitotisk, jih tiskam na majice in tunike in te stvari, tako da samo kupcu zelo veliko da. Tradicionalne jedi so bile, tako kot povsod na Gorenjskem, povezane s kravjim mlekom in siri. Največje pozornosti je deležna lokalna specialiteta, zagotovo najbolj znana jed, ki nosi ime po mestu. V 18. stoletju je cesar Jožef se peljal mimo Kranja, ustavil se je v gostilni v Naklem in tam je naročil klobaso in smo postregli s tisto domačo klobaso. Je rekel, to pa ni navadna klobasa, to je pa kranjska klobasa. Važno je, da je meso kvalitetno, prve vrste. Če klobaso preveč kuhamo, gre vse najboljše, se izloči, drugače je pa najboljše, da jo položimo v mrzlo vodo, do vretja se grejemo in klobasa je pripravljena. Eden od načinov postrežbe kranjske klobase je hren in gorčica, lahko je pa še razno, lahko je s krompirjevo solato, ampak pri nas v gostilni jo strežemo takole. Turistična zanimivost so postali tudi kranjski rovi. V zadnjih letih so opustošeno gradbišče očistili in preuredili v privlačno znamenitost, ki jo je obiskalo okoli 100.000 ljudi. Tam v 80-ih letih, pa kaj do osamosvojitve, so šampinjone tle trgovili, ker so idealni pogoji, ampak z osamosvojitvijo so naenkrat čez noč končali in vse pustili za sabo. Stvar je ratala toliko, bom rekel, neobvladljiva, da smo se en dan mogli v mestni občini Kranj odločiti, kaj bomo s temi rovi naredili, a jih zapremo, zacementiramo vhod in da noben sploh nima več noter vhoda, ali jih uredimo in v bistvu kot kulturno dediščino Kranja in Slovenije predstavimo ljudem. No in smo se, hvala Bogu, odločili za to drugo varianto. In leta 2008 smo jih odprli za javnost. K prijetnemu mestnemu utripu prispevajo kulturni dogodki, ki prepletajo bogato tradicijo s svežo energijo tisočletnega mesta. Občinski praznik, na katerega podelijo občinske nagrade, je na dan Prešernovega rojstva.
Tudi v počastitev pesnikove smrti 8. februarja se mesto za en dan preobleče v Prešernovo podobo. Poleti so po mestnih ulicah in trgih nastopi različnih umetnikov. Vsako leto so dobro obiskani tudi številni festivali. Kranj ima v bistvu zelo veliko število dogodkov. Mi smo v letošnjem letu izračunali, da ima v povprečju Kranj 20 dogodkov na dan. V februarju Prešernov Osman, potem je teden slovenske drame, potem je Prešerni karneval, potem teden mladih, ki je zopet tradicionalni dogodek. Poletje v Kranju, katerega vrhunec je Kranjska noč oziroma Kranjfest. Konec avgusta imamo Jazz Camp, sledi v oktobru festival likovnih umetnosti. Imamo dogodke v Rovih, kot je Noč čarovnic, Vinska pot v Rovih in na koncu leta, to je pa Prešerni december, pa ga naredi še bolj čarobnega, še bolj šarmantnega. Mesto na osrednjem delu Gorenjske ravnine je pred novimi izzivi in kot vselej mu bo pomagala lega. Zato že 7. tisočletje ta konec planeta ostaja poseljen. Še naprej je tu živo mesto, ki se označuje kot središče najlepše regije v osrčju slovenskih Alp in je kulturno srce države ter mesto v osrčju narave. Kranj je take dimenzije, da mogoče, če kdo gleda, to ni neko veliko mesto, ampak je super za kvaliteto življenja. Meni sploh nikoli ni bil tak minus, da smo mi tako neznani. Čeprav se Američani tam vsi predstavljajo s svojimi nadimki, doktor, da je ta college, Harvard, ta North Carolina, sem zmeraj rekel Marko from Krana. Tako da nam ni bilo točno jasno, da je Kranj mesto, je univerza, karkoli. Tako da to je noben minus. To ni samoumevno. To je treba stokrat povedati samemu sebi in drugim. Živim v blazno lepem okolju, zjutraj, ko vstanem, zagledam Storžič in verižico hribov naokrog. To je nekaj, kar je dano in vedno rečem, vi ste kot en velik supermarket, mi smo pa en majhen butik, kjer je zelo malo stvari, so najdražje, ampak so najboljše. Če imaš nekaj rad, je vse neverjetno lahko. In jaz mislim, da smo Kranjčani ponosni na Kranj. Ta del pokrajine je pravzaprav ena srčika lepih stvari, ki jih moraš imeti rad.